Spoštovani rektor Univerze v Mariboru, drage kolegice in kolegi, veselje mi je, da sem se vključil v organizacijo te konference. Kaj naj še dodam tem lepim mislim, ki smo slišali od direktorja inštituta in našega predsednika. Dejstvo je res, da se v zadnjih desetletjih zaradi hitrega napredka in razvoja računalniške tehnologije so se zgodile korenite spremembe tako rekoč v vseh segmentih našega življenja. Te konference, ki se stavljajo to multikonferenco, lepo odražajo ta trend, kje vse ima sodobna informacijska tehnologija pomemben vpliv od seveda teh kognitivnih znanosti, do biologije, jezikovnih tehnologij, izobraževanja, ekonomije in ne nazadnje seveda tudi demografije, staranje prebivalstva in tako naprej. Raziskovalci smo običajno navajeni obiskovati nekako visoko specializirane konference, kjer govorimo pravzaprav ljudem in z ljudmi, ki delajo na točno istih problemih kot tudi sami. Ena od prednosti te multikonference pa je ravno ta široka interdisciplinarnost, ki omogoča pogovor z kolegi, ki delajo na drugih področjih in ravno ta multidisciplinarnost in povezovanje različnih področji je, mislim, da glavna odlika te konference. Tako da še enkrat bi zahvalil dejansko tem organizatorjem konference, ki vodijo, ki skrbijo za to konferenco od leta v leto. Na koncu pa imam še prijetno dolžnost, da podelim letošnjo nagrado za prispevke k razvoju in promociji informacijske družbe in programski in informacijski odbor te letošnje konference se odločil, da v letu 2008 to nagrado sprejme profesor Rozman, ki ga prosim, da pride po nagrado. Zavrati je eden od pionirjev računalništva v Sloveniji. Utemeljil je, začel je ustanovil inštitut za informatiko pri Univerzi v Mariboru. Je tudi eden od kreatorjev novega študijskega programa informatike bolonskega, ki se je začel izvajati, mislim, da je lansko leto. In seveda je se trenutno tudi rektor Univerze v Mariboru in tudi po tej funkciji lahko pravzaprav marsikaj naredi za promocijo informacijske družbe. Tako da imam dovolj, da mi izključimo tole priznanje. Lepo bi lahko je še. Spoštovani udeleženci in udeleženke multikonference informacijska družba, vsekako pa moram pozdraviti tudi mojega predgovornika, predsednika programskega odbora, dekana Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. Toda želel bi pozdraviti, še posebno bi želel pozdraviti tudi vsa leta, vem, da je profesor Gamzi tisti, ki je mnogo prispeval k uspešnosti te konference. Naj pa tudi sedi nekaj let starejši od mene, profesor, ki ga vidimo s seboj. In želel bi predvsem podariti, da od začetkov, ko se spomnim, ko sem bil nad tako, kot mogoče vidim nekaj mladih glav, pa da danes je mnogo spremenilo. Takrat smo mogoče razmišljali, ko smo živeli v takrat Jugoslaviji, smo sploh razmišljali o ambicioznih načrtih, da bi Jugoslavija postala en velik proizvajalec računalnikov in računalniške opreme. In čeprav smo imeli nekaj entuzijastov, mogoče profesor Železnikarja, profesor Vilfana, profesor Viranta, kasneje profesor Bratka, malce starejši od mene nekaj let, ampak potem pa se je število mlajših
vsekakor večala in s tem mislim, da je postala tudi moč računalništva in informatike v slovenskem prostoru. Veste, da smo v tem času spremenili način življenja. Prišli smo v čas globalizacije in govorimo o času, ki mu pravimo tudi informacijska družba, kaj pomeni splošno nek določen terminus. In ni povezano tudi z izrazom tako imenovane nove ekonomije. Ampak v slovenskem prostoru se mi zdi najbolj pomembno je to, da smo srečali z realnim spoznanjem. Spoznanjem, kje so naše možnosti in kje je naše mesto znotraj svetovne elite velikih proizvajalcev na tem področju. Raziskovano smo uspešni, upam si trditi celo zelo uspešni, pa pripričan sem, da bomo še uspešnejši. Ampak verjetno velik proizvajalec na tem področju pa ne bomo. Enostavno mislim, da smo tam najti. Vedno si bomo iskali tiste statistične rešitve, ki so povezane z veliko stopnjo znanja. In če bomo takšni, sem pripričan, da bomo gradili blagostanje naše družbe tudi naprej. Pripričan sem, da precej mladi, ki stopate v to področje, boste nadalje prenesli sloves in mnogo prispevali k razvoju računalništva in informatike v Sloveniji in mnogo prispevali, ker so to področje tako imenovane visoke tehnologije z veliko dodano vrednostjo tudi v blagostanju družbe kot celote. In na koncu bi se rad zahvalil tudi letošnjo leto organizatorjem, predsedniku programske odbora, pa srcu ali duši organizacijske odbora pri Petrogramsu, prav tako tebi, kolega Sulina, kolega Frenc. Kakorkoli. In želim, da ta konferenca, da samo ena v množici ali v seriji teh konferenc, ki bomo še organizirali še mnogo let. In dobite mi, da zaključim takole. Posameznik je lahko močan. Ena je dava mnogo ve, ampak združeni. Več dava, pa smo mnogo močnejši. In tudi ta konferenca ne prispeva temu, da bomo združeni, kot bomo bistveno močnejši.